V zadnjih septembrskih dneh so potekala gradbena dela na lokalni cesti Slovenske Konjice - Polene na odseku skozi naselje Zgornja Pristava, in sicer obnova vozišča. Gre za dokončanje del na odseku ceste, kjer se je pred leti zgradil pločnik za pešce in uredila javna razsvetljava. Vrednost del za dokončanje projekta znaša 75 000 evrov, sredstva v večini zagotavlja proračun občine in delno krajevna skupnost Slovenske Konjice. Dokončanje del zajema obnovo, preplastitev voziščne konstrukcije, rekonstrukcijo odvodnjavanja, izvedbo podporne konstrukcije, dobavo in montažo ograj ter ureditev prometne signalizacije. Dela je izvajalo podjetje GMI DOO. Promet je bil zaradi načrtovanih del oviran in moten, ob izgradnji prepusta in asfaltiranja pa kratkotrajno popolnoma zaprt. Konec junija je izvajalec del pričel z izgradnjo krožišča za smero Plotnica ob vstopu v Slovenske Konjice iz smeri Tepanja pri trgovini Hofer. Rekonstrukcija obsega izgradnjo četrtega kraka za bodočo obvoznico, širitev vozišča v krožišču, izgradnjo obojestranskega pločnika s kolesarsko stezo, zaščito in prestavitev obstoječih komunalnih vodov. Izvajalec del je podjetje Voc iz Celja. Vrednost projekta znaša 590 755 evrov. Finančna obveznost občine Slovenske Konjice znaša 125 274 evrov, medtem ko preostala sredstva za izgradnjo krožišča zagotavlja Ministrstvo za infrastrukturo, Direkcija za infrastrukturo. Gradnja rekonstrukcije križišča se je nadaljevala v sredini avgusta, ko so odstranili cestninske postaje na avtocesti v Tepanju. Dela so potekala pod delno zaporo prometa, izmenično enosmerno semaforji in s pomočjo ročnega usmerjanja prometa. Zaradi popolne zapore določenega odseka ceste Slovenske Konjice - Žiče je bil posebej vzpostavljen obvoz za osebna in tovorna vozila. Gradnja naj bi bila zaključena do konca oktobra 2019.